sta kaj nestrpna, pa bom najprej začel pri vas, Blaž. Zelo nestrpen sem, pa malo tudi prestrašen, ne? Ker konec koncev neka pričakovanja ljudi so in zdaj pač ljudi ne zanima, da je v času epidemije ustvarjati televizijski šov tudi kar en zanimiv eksperiment z veliko priprav, predvidevanj, razdalj, strahu, razkuževanj. V vsakem džepu imamo razkužilo, samo špricamo se, testiramo se, vse preverjamo. To je kar stresno, no. Potem, ko oddaja steče, pravzaprav, zdaj pa treba voditi, zdaj treba pa nekaj narediti. Toliko enih stvari je v ozadju, da je zahtevno, ne. Ljudje pa se hočejo samo zabavati, ne moreš jih obremenjevati z zakulisjem pa s problemi, tako da jaz upam, da jim bomo neke zabave v teh časih že zdaj, 12. marca, pripeljali domov. Melanie, vi se tokrat prvič spoprijemate z televizijskim vodenjem, kaj ne? Ja. Kaj pa vi, kakšna so vaša pričakovanja? Ja, moje pričakovanja, težko jih primerjam s čim, kot recimo Blaž, ki lahko z prejšnjimi oddajami primerja, tako da pričakuj najslabše in upaj na najboljše, da ne bomo razočarani. Ne, ampak super, se ful veselim. Sem vesela, da imam Blaža, ki je že izkušen zraven, da me malo vodi, kaj ja, kaj ne. Ima neke skupne stvari z nekak radijskim vodenjem, ki ima malo več izkušenj na tem področju. S kamerami pa tudi sem pa kar domača, tako da upam, da bo dober. Zdaj potekajo vaje, a ne? Kako daleč ste, bom rekel, s temi vajami, do kam ste prišli? Vaje so najpomembnejši del, zato ker vse poteka v živo. Že dolgo se ni delalo tako, da je pač vsak kabel pomemben, ne? Vse mora funkcionirati. Glasbenike imamo na slušalkah, to pomeni nobenih monitorjev, vse se dela, bi rekel, tudi na nekem tehničnem nivoju. In glasbeniki pridejo sem ne samo, da oddelajo ti svoj nastop, da ga odigrajo, ampak da dejansko tudi kvalitetno in dobro odpojejo. In potem, recimo, če si v družbi Ota Pestnerja, pa še kakega vrhunskega pevca, potem vsi začnejo malo razmišljati, zdaj gre pa zares, a ne? In zdaj dejstvo pa je, da en let ni skoraj nihče pel. In da zdaj moramo glasilke spraviti nazaj na ta prave obrate in potem kaj se dogaja? Da po hodnikih, po skladiščih, tukaj na RTV vadijo pa pojejo. Da vzdušje je tako, kot mora biti, ne? Vidi se, da noben tega z levo roko ne jemlje, ampak da vsi hoče čim bolj izpaditi, pa tudi čim bolj zapeti. In to bo zanimivo. Zdaj, ljudje bodo doma dejansko videli, koliko kdo vaga, kar se živega izvajanja glasbe tiče. Oddaja je narejena iz večjih delov, a ne? Zabavnega, kviza in tako dalje. Kakšna je vaša vloga v njej? Ja, Blaževa desna roka sem pri vodenju kviza, pri napovedovanju glasbenih točk, hkrati imam še prav posebno vlogo DJ-ke, tako da bomo prav zaradi omejitev ne moramo imeti toliko ljudi v studiu in bomo obiskali jih kar na domu v enem takem zabavnem DJ setu Žurgo doma. Ali lahko, Blaž, poveste nekaj malega o formatu oddaje? Kako je zastavljen? Format oddaje je pravzaprav, tako na kratko, čisto nič novega. Ampak je kombinacija najboljšega. To pomeni obilo glasbe, ki se izvaja v živo, kar je, to smo že videli, a ne? Ampak mogoče na naših televizijah ne. Peli so že v živo, igralo se je tu pa tam v živo. Humor je zelo premišljen. V tej spomladanski sezoni se dogaja na terenu, zato ker imamo občinstva v publike, potem bo humor tukaj v studiu. DJ set je taka zanimiva ideja, ki je po moje vrhunec oddaje in Melanie se fantastično v tem znajde. Res je zabavno videti, recimo, ne vem, Babilone, pa Franka Novo, pa ne vem, Nušo Derenda, pa Bazarje, ko doma v dnevni sobi žurajo s tabo, ne. To je zelo, zelo dobro. Potem kvize smo že imeli, ne? V slovenski glasbi tudi nekaj malega, nekaj vsebinskih stvari, pa mi pravzaprav, ki pa bodo posebne, pa zelo drugačne, jih pa mi hranimo za jesen. Ko bo, upam, da, to možno tudi izvedeti, ne? Zdaj stiki niso dovoljeni, rekviziti niso dovoljeni zaradi koronavirusov, potem jeseni pa bo marsikaj. Kaj ne rečem, mi nismo hoteli nič novega iznajditi. Hoteli smo narediti samo
dober feeling, dober žur, občutek, kot da zdaj je petek, vikend se začne, zdaj pa se lahko sprostimo. Da čim manj zraven razmišljamo. Ampak da nam je tako, kot bi bili nekje skupaj doma, pa da se imamo fajn. Dejansko to, kar smo v teh časih tudi najbolj pogrešali. Melani, vi ste se spoprijeli tudi verjetno soustvarjanjem oddaje prvič v življenju televizijske. Kako je šlo? Ja, sicer moja vloga je bila veliko manjša kot Blaževa, ne? Ampak se mi zdi, da res Blaž me je zelo dobro znal voditi skozi vse in tudi nekako motivirati, da sem se mogoče čutila vsaj približno sposobna za to, čeprav nisem tega še nikoli delala. Ampak imela sem mečkan del, ki je bil za prvič že kar zalogaj. Tole DJ-stvo me zanima, ne? Kaj dejansko bo to? Ja, jaz bom iz studia, iz mojega DJ pulta obiskala v bistvu domove, Nušo Deren do Rebeko Dremelj, ki mi bojo iz svoje dnevne sobe zapeli njihove največje hite in tako ja, malo bomo obujali spomine, malo bomo žurali, kako pač lahko v teh časih smešnih. Smešnih časih. Smešnih. Smeha bo tudi obilo, pravite, ne? Boste imeli kakšne gostujoče humoriste? Ali Ja, kako? v vsaki oddaji nekaj stalnih humoristov, nekaj gostujočih humoristov, menjavali bomo glede na zgodbe. V tej pomladni sezoni smo vse tako zapakirali, to ustvarja Jure Karas, ki je tudi soustvarjalec te oddaje, avtor oddaje in tako naprej. Vse je tako napeljano, kot da spremljamo neke odzive gledalcev na terenu, da smo tudi ta del usmislili. Ti liki so različni, a ne, od poklicev do gledalcev in so prilagojeni pač času, pa tudi odzivajo se na oddajo. To pomeni, kar se v oddaji dogaja, oni komentirajo in tako naprej. Pač treba je bilo vse skupaj osmisliti. To je fajn, mislim, to je zabavno. Zabavno je pa tudi poslušati Melani, ko me tako hvali, ne. Jaz vmes ves čas razmišljam, da upam, da bo to čim dlje trajalo, ne. Ampak scenarij za hvaljenje pišete vi ali ga piše sama? Zgleda, kot da bi ga jaz napisal, ne, in ga ona mora izvedeti. Ampak ni Ne tako. bom več tako prijazna, Ni tako. Vse sem sama naredila. Ja, super. Ampak nam je fajn slišati. Mislim, naj to samo traja. Zdaj, če me bo to hvala 1 leto, sem zmagal. Če me bo 3, je to že pravlično, ne. Več pa dvomim, da me bo hvalila. Nam za konec mogoče lahko odškrnete malce vrata in poveste, koga lahko pričakujemo v prvi oddaji? Lahko je, seveda, ja. Recimo v neki taki zabavni oddaji smo se zelo veselili recimo kompilacije, ko je Oto Pestner pel Slakovega čebelarja, ali pa recimo, ko je pel Smolarjevo Daleč za naj pomlad skupaj z najboljšimi vokalisti v Sloveniji. Vse se poje 4-5 glasno. To je tudi glasbeno, kar lep zalogaj. Lepo je videti, ko se družijo konec koncev narodnjaki, ki pojejo Veselega Ribničana, recimo v izvedbi Roka Ferenča iz Rock'n'Banda, takoj zatem pa pridejo še mi dva, ne. Zelo se veselimo ene izjemne točke, upam, da jo bomo izvedli, ni še posneta, ko bodo skupaj peli na primer Dandi in Quattrupirci, ne. To je kombinacija, ne, večglasnega petja pa rock glasbe. To so kar zanimive kombinacije in se mi zdi, da vse bo lažje, ko bodo tudi ustvarjalci glasbeni videli oddajo, tu vse spade super in nameni so dobri. Ne da bi se kdo osmešal, ampak nameni so res dobri. Glavni cilj pa je dejansko mogoče en tak prikrit cilj, o katerem se pa nikoli ne govori, je pa, da bi sprožili znova gibanje ustvarjanja slovenske domače produkcije, glasbene, ne. Želeli bi si, kaj bi bil cilj, da bi na letni ravni dobili 5-8 novih mega uspešnic. Pač slovenska glasbena produkcija ne more še naslednjih 10 let sloneti na tem, da ponavljamo eno in iste mega hite iz 80-ih, 90-ih, pa iz začetka tisočletja, pa enih par, ki je bilo aktualnih, a ne? Ampak mi moramo znova spraviti oddaje naša, ki jo delamo, pa tudi druge na drugih televizijah, a ne? Tudi v nekem sozvočju z glasbenimi producenti, studiji, znova na ta nivo, da si bodo mladi v vrtcih, osnovnih in srednjih šolah znova prepevali mega hite slovenskih izvajalcev. Se pravi, nova zlata leta slovenske glasbene scene. To si želimo. Ne, to si želimo. To je en cilj.
Če nam ga bo dolgoročno uspel realizirati, bomo dosegli vse. Skriti cilj, ki ni več skriti. Ja, zdaj smo Ker se si ga razložili. povedal. Ja.